Na razstavi je razstavljenih 57 grafičnih del in 6-7 knjig umetnika. Najstarejše delo datira v leto 1968, to je lesores urugvajskega umetnika Ravla Catalanija. Najmlajše delo pa je delo knjiga umetnika z naslovom Serigrafije naše avtorice Petre Varl, ki je nastala leta 2010 v koprodukciji z Mednarodnim grafičnim likovnim centrom. Glede na to, da gre za dela največjih formatov, je treba pričakovati, da so razstavljena dela izrazito ne homogena, da je razstava zelo heterogena, tako po stilih kot po oblikah. Skupna lastnost te razstave pa je to, da vsa ta dela težijo ven iz običajne konvencije grafike kot medija in iščejo pač svoje mesto v sodobni likovni umetnosti.